Dobar dan i lijep pozdrav u energijske napovedi dneva. S vami sem Andreja. Sreda, 14. junije in sredin delovnik bo bolj počasen, saj je luna v biku in boste vse želeli narediti bolj temeljito in z užitkom. Kuhanje in priprava hrane vam bo veselje. Odličen dan je tudi za vse materialne pogodbe, zadeve, vse različne investicije, pa tudi za naporno delo. Vrtnarstvo je čas za korenino, za pobiranje podzemnih plodov in zatiranje plevena ter okrepitev zastirk. V teh dneh je priporočljivo uživati veliko korenovk in gomolnic, kot so denimo krompir, korenje, repa, pesa, črna redkev, redkvice, gomolj zelene, peteršilj, čebula, česen pa tudi hven. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, raki, device in kozorogi. Barva dneva je danes roza. Srečno!